val ne obstaja zase, ampak je vselej udeležen v gibanju oceana, ne moremo nikdar izkusiti življenje sami. Ampak moramo vselej deliti izkušnjo življenja, ki deluje povsod okrog nas. Je zapisal Albert Schweitzer. Spoštovane gospe, cijeni gospodje, ljubiteljice in ljubitelji umetnosti, lepo pozdravljeni. Danes smo se zbrali na otvoritvi pregledne razstave Čez Gorjance je Mavrica, likovno-kulturnega društva Mavrica iz Novega mesta. V dogodek nas je popeljal učenec glasbene šole Črnomelj Leon Pavlinič, ki obiskuje 5. razred glasbene šole pri mentorju Tonetu Kralju. Zaigral je pesem Veselje na placu, profesor Andrej Kunič pa ga je spremljal na klavirju. Hvala obema! Narava ustvarja naravno lepe stvari. Sončni zahod, morje, jezera in gore. Človek? Človek pa ustvarja umetnost. Z besedo umetnost danes razumemo vse tiste dejavnosti, katerih namen je ustvarjanje del z estetsko vrednostjo, ne glede na praktičnost ciljev. Vsekakor pa je namenjena duhovnemu in osebnemu uživanju. Je zvesta spremljevalka človeka na vseh stopnjah njegovega kulturnega razvoja. Umetnost v sliki nas obkroža tukaj na stenah. Max Start, član likovno-literarne sekcije Mavrica Novo mesto, pa nam bo odstiral umetnost poezije. Izvolite. No, ta moja umetnost govori o moji vasi. Če me kaj ne bo se razumel, bom prevedel potem v slovenščino. Namreč pesem bom recitiral v svojem domačem ribniškem dialektu, ki pa vam tudi ni čisto tuj. Moja vas. V brajge nad vasjo stoji mogočen hrast, pod njim bogata, gosta sanjca. Odtle se vidluje plovke do konca, tam se pod brajgam stiskala je moja vas, brajk. Ta moja draga, draga rodna vas. Prav tam na koncu majhna hiša, ob dnu prslonjena lesena niša, do hiše pele komaj vidna gas. Z hišo, v ograjanah so vrtačah majhne zevneke in niva za kempir. V lajskevem domu je suj nemir, hladijo se otroci v kratkih hlačah. Je v vsake hiše vrt in jabuka rmjana, ki so že kisle spujala otrokam dober tek. Vloraj sposod je sadja ne pretek, ampak krali smo sosajdava zeljana. Vse hiše brez elektrike so, naj vodi je. Zvečer v oknah vidi se brlajne svajč. Ne pjače prav nobena naj prostora več, ko staro oče prepoduje, zgodbe suje. Kot nas grem v brajk pod hrast, ne stare cajte spet obujat tam spomine, spoznam prav kmalo, te vse mine, mladost, nerava in življena slast. Tu največ moja stara, draga vas. Največ hiš starih, vrtače so zasute. Najdravja, lajsk, nogije od rok so zdaj obute. Povsod so sajste, zginila je še zadnja gas. Pod brajgam zdaj stoji že pravo majstu, asfaltne cajste, pločnike, je dosti vil, tovarne so, v trgovinah pa polno je živil. Ha, in lepo zebr greš lahko čez cajstvo. Hvala gospodu starcu. Likovno-kulturno društvo Mavrica iz Novega mesta je eno od najbolj prepoznavnih novomeških društev, ki deluje predvsem na polju ljubiteljskega slikarstva in fotografije.
Najprej je delovalo kot likovna sekcija pri Društvu interesnih dejavnosti upokojencev Novo mesto. 20. oktobra 2003 pa so likovni zanesenjaki, ki so si želeli hitrejšega društvenega napredka, ustanovili svoje društvo. Več o samem društvu bo z nami delila njegova predsednica, gospa Vida Praznik. Pozdravljeni. Likovno kulturno društvo Mavrica Novo mesto razpostila svoj rok deleč čez mejo Dolenjske prestolnice. Tokrat njena lepota sega čez Gorjance. Pravijo, da tam, kjer je Mavrica, tam je zaklad. In tokrat je zaklad v Seliču. Čez Gorjance je Mavrica ponesla 9 umetniških del. 19 nadarjenih članov Mavrice letos prvič postavlja skupinsko pregledno razstavo. Tematika je prosta in tudi velikost poljubna, zato je razstava še posebej zanimiva. Bele breze, mestne ulice, potoki, šopki in še in še. Motivov, ki jih naši umetniki in umetnice ujamejo na platno, je nešteto. Vsak je zgodba zase in nosi svoje sporočilo brezčasnosti. Razstava bo na ogled do 16. februarja letos. Za njeno odprtje pa se ob tej priložnosti zahvaljujemo Kulturnemu centru Senič, gospe v lasti Henigsman, učencem glasbene šole Črnomelj in članom likovnega kulturnega društva Mavrica, še posebej Maksu Starcu, za njegove hudomušne recitacije, s katerimi ob otvoritvah vedno pospremi naša likovna dela. Še enkrat hvala vsem in vsakemu posebej. Hvala, gospe Vidi Praznik. Učenec glasbene šole Črnomelj Žan Belca, učenec pri profesorju Tonetu Kralju, pa se nam bo predstavil s pismijo Fantazij, avtorja Tilena Slakanja. Ko repetitor bo tudi tokrat profesor Andrej Kunič. Izvolite. Magistrica znanosti in umetnosti Vlasta Henigsman v osnovni šoli Belokranjskega odreda Semič učence na pravi način spodbuja in navdušuje za likovno umetnost in tehniko.
vam moram povedati, da imam izkušnje iz prve roke in vse, kar sem povedal, pravzaprav zdrži. Prisluhne njihovim idejam, predlogom in željam, predvsem pa prepozna likovni talent v njih. Zato so z njeno pomočjo tudi uspešni na različnih natečajih v Sloveniji in tujini. Je aktivna članica Društva likovnih ustvarjalcev Semič in Kulturno-umetniškega društva Artoteke Bele krajine. Magistra Vlasta, podravnateljica na osnovni šoli Semič, je poleg svojega pedagoškega dela tudi predstavnica za kulturno-umetnostno vzgojo na šoli, koordinatorica UNESCO šole, tako na službenem kot tudi na ljubiteljskem področju, pa prepoznava v organizaciji natečajev, kolonij, ekstempor in je pomemben člen pri zunanji podobi številnih dogodkov tudi v našem kulturnem centru. Zato prosim gospod Vlasto Henigsman, če se mi pridruži in odpre današnjo razstavo. Prav lepo pozdravljeni ljubitelji likovne umetnosti. Veselje mi je, da lahko pozdravim člane likovnega društva Mavrica iz Novega mesta, ki so pripravili to zanimivo razstavo slik, s katero nam bodo v teh zimskih dneh popestrili kulturno dogajanje v našem Semiču. Avtori razstave, ljubiteljski slikarji onstran Gorjancev, se predstavljajo z različnimi pogledi in motivi, ki jih izražajo z izraznimi tehnikami, predvsem v akrilu, tudi v akvarelu. Razstava je lepo postavljena, zastopana predvsem z področja slikanja, z raznolikimi motivi. Krajini v različnih letnih časih, žanrih, portreti, tihožitji. S barvnimi in barvnimi odtenki, kontrasti, harmonijo so ustvarili volumne razmerja med likovnimi elementi. Razstava tako prinaša kolaž različnih pogledov, izhodišč, tehnik, vsebinskih in formalnih pristopov. Celotna razstava predstavlja energijsko bogata in oblikovna, dovršena likovna dela. Čestitam vsem ustvarjalcem, da jim je uspelo ustvariti slike, ki so čustvene. Veliko krat se vprašamo, kako prebrati sliko, kako jo začutiti, kako razumeti, kako predstaviti. Pred sliko se je treba postaviti, jo gledati in videti, se z njo istovetiti. Povabite še znance, prijatelje, se ob slikah ustavite, izmenjajte svoje mnenja, svoje misli, svoje izkušnje. Pogovorite se v slikah. Tako nas bodo slike povezovale in bogatile. Kulturni center je zrcalo našega kraja, naše kulture, kreator kulturnih programov, projektov, pa tudi novih vsebin. Kulturni center ni živ zgolj zaradi umetnin, oživimo ga predvsem ljudje s svojim obiskom. Likovnemu društvu Mavrica čestitam za razstavo in jim želim še veliko ustvarjalnih navdihov in nadaljnega sodelovanja. Vam, dragi ljubitelji umetnosti, pa želim, da se še velikokrat srečamo na podobnih dogodkih. S tem je današnja razstava odprta. Hvala lepa. Čestitke društvu Mavrica. Ob koncu bi se rad zahvalil vsem nastopajočim in njihovim mentorjem. Vas, dragi obiskovalci, pa vabim, da si ogledate razstavo in spregovorite s člani društva ob prigrizku zadaj v avli. Vabimo pa vas tudi, da upišete svoje vtise in občutja o današnji razstavi v knjigo vtisov, ki se nahaja ob vhodu v naš prelep kulturni center. Pa zaključimo z glasbo tako, kot smo tudi začeli. Korepetitorju Andreju Kuniču se bo ponovno pridružil mladi Leon Pavlinič. Preden začneta, pa naj vam zaželim le še lep preostanek današnjega večera. Z vami sem bil Dino Subašič.